Kmetijska svetovalka Mateja Strgulec sicer izpostavlja še prepoved gnojenja z mineralnimi gnojili, ki vsebujejo dušik. To je treba upoštevati med 15. oktobrom in 1. marcem. In če so pridelovalci v skrbeh, da bodo rastline ozimine ali travna cvet bile v pomankanju teh gnojil, naj jih potolažim, da v tem času, ko je rast tako zelo ustavljena in ko ali pa praktično prekinjena, rastline hranil ne potrebujejo. Če kmetje med prepovedjo kljub temu gnojijo, se namreč presežki dušika izpirajo pod talje in ogrožajo kakovost pitne vode, česar si gotovo ne želijo, poudarja Strguljčeva. Da s tem nimajo težav, pove ekološki kmetovalec Stane Bevc iz Dolenje vasi pri Mirni Peči. Glede omejitev gnojenja imamo ekološki praktično iste zahteve kot ostali, razen to, kar smo rekli že za mineralna gnojila, ne? Ampak recimo časovne omejitve za gnoj ali pa gnojev, ki so iste v ekološkem kmetovanju. V zvezi z letošnjo sezono in obsegom pridelave Strguljčeva pravi, da smo lahko zadovoljni, saj nam je vreme služilo. Manj smo zadovoljni samimi odkupnimi pogoji pri nekaterih, pri glavnih poljščinah, še posebej pri pšenici pa pri soji. Tudi cena za koruzo je bila nekoliko nižja od pričakovane. Letošnja letina je bila kakovostno in količinsko gledano dobra, se strinja ekološki kmetovalec. Pridelali smo od sadja, ki smo ga precej spravili v sadovnjak, nisem nič rekel prej, imamo tudi nekaj sadovnjaka, smo letos kar vsaj nekaj tavžen tkil smo jabolk predelali v sok. Drugače je bila pa letina dobra, od krompirja, zelja. Za naprej si sicer želimo prave zime, pravega mraza, dodaja Strguljčeva. Ko bi tla dejansko premrznila, ko bi se delež škodljivih organizmov zmanjšal in da bi zapadl sneg, tako da imamo potem to izolativno plast, v kateri bi tudi ozimna žita se dobro počutila. Zametke zime smo že imeli, zato je optimizem na mestu.